UTD bo državljanom omogočil, da kupujejo kulturne dobrine bistveno bolj svobodno. Ne? Se pravi, da sledijo svojemu interesu in s tem večajo svojo kreativnost in prispevajo v razcvet celotne družbe, ne samo slovenske, tudi evropske in svetovne. Ne? Prepričan sem, da bojo slej ko prej UTD sprejeli tudi Brazilci in Kitajci in Rusi. Ne? In zato te pozivam, da kot slovenski državljan že danes podpišeš evropsko državljansko pobudo.